Živjo, Matej tukaj. Pogledov nimam, imam zato čas, da vam povem, kako sem prestal nepomočnina. Svet je začelo leta 2014, ko sem se ročil s faksom, nisem pa točno vedel, kaj bi delal. Dekrat sem bil v moderni startupi, zato smo s kolegi začeli razvijati eno idejo. Ampak bolj, ko sem delal na tej ideji, bolj sem gotovo, da mi to ni všeč. In pa sem razmišljal, kaj če nam čez par let rata, prodamo startup, vsi zaslužimo nekaj denarja. In sem si rekel, verjetno bi šel na kakšno plažo, tam bi pil koktejle, ležal, pa se zabaval. Ampak sem bil to kraljan do sebe, da sem vedel, da bi mi po par mesecih ratalo dolgčas. Pa sem se vprašal, kaj bi bilo pol, kaj bi pol delal. In si zamislil, da ležim na plaži in se vprašal. Imam nekaj denarja, sem mlad, imam čas. In kar sem začutil, je to, da bi šel nepremičnine. Da bi začel vlagati, razvijati projekte. In pa sem si rekel, zakaj bi zdaj delal par let nekaj, kar me ne veseli, če grem lahko takoj v nepremičnine. Najprej sem želel delati na DTB-ju, kjer bo sicer zanimivo, pa preveč pisarniško, preveč hierarhije. Ampak tam sem poznal sodelavko, ki je predelala v nepremičninski agenciji, in beseda dala besedo in sem gotovo, da bo to zanimivo. Sem poslal prošnjo v agencijo in sem začel delati najprej v administraciji, kjer sem se tudi veliko naučil. V tem času sem pa potem naredil še recenzijo za nepremičninskega agenta. In po letu 2015 začel delati kot agent in na prvi dan, ko sem bil v pisarni kot agent, sem oddal hišo. Prišli so eni Rusi, sem rekel, da bi najeli eno hišo, ne organiziramo oglede, oni grejo na kosilo in se vrnejo čez 2 ure. Prišli smo na oglede in res tisti večer se potem eno hišo najeli, plače varšno in se usedili. Delati kot nepremičninski agent je bila odlična priložnost, da se spoznam nepremičnina, tudi z ljudmi, ki delajo z nepremičnina. Začel sem delati na oddaji, ker sem videl, da ne bom celo življenje agent. Ampak da je bilo ful dobro iz prve roke videti, kako oddajati stanovanje, kje ljudje delajo napake, pa kakšne so kakšne dobre prakse pri oddaji. So pa nepremičnine zelo širok pojem. Lahko si gradbinec, lahko si geodet, nepremičninski agent, ali pa kakšen investitor. Kljub temu, da ima nepremičninsko posredovanje malo slabše ime, potem še vedno vztrajam, ker je to eno področje nepremičnin, ki se zelo dolg časa nekaj veliko spreminja. Zaradi tega so tukaj veliko priložnosti za izboljšave. Tudi s kolegi razvijamo 2 aplikacije, povezane z nepremičninam, da bomo ta trg malo prevetrili. Po 5 letih, odkar sem nepremičninski agent, sem dobil tudi kar nekaj znanja. In vso to znanje sem posredoval naprej svojim strankam in jim svetoval pri njihovih nepremičninskih podvigih. Ker sem pa naenkrat lahko pomagal samo eni stranki, sem se odločil narediti tudi YouTube kanal in lahko z videom pomagam večjim ljudem naenkrat. Če te zanimajo nepremičnine in bi se rad o njih kaj več naučil, se naroči na ta kanal in polajkaj video. Mene pa zanima, kako ste vi končali v vaši karieri. Napišite v komentar in se vidimo.